Monitor TV. Po dobrem letu smo se na monitorju odločili za ponovn preizkus računalniških projektorjev, ki jih delimo na splošno dve skupine. Normalne poslovne projektorje, namenjene prezentacijam, druga skupina pa velja za domače kino, namenjena predvsem predvajanju videa. Značilnosti računalniških projektorjev, se pravi poslovnih projektorjev, je ta, da imajo močno osvetlitev, kar pomeni, da lahko projektor uporabljamo v dokaj osvetljenih prostorih, ne rabimo dodatnih zatemnitev. Kontrastna razmerja pri takšnih projektorjih ne igrajo največjo vlogo, saj za prezentacije ne rabimo nekih kakovostnih razmerij med barvami. Važno je le, da je slika pri vseh pogojih dovolj dobro vidna. Svetlobni tok, ki je pomemben za osvetlitev slike, se giblje približno od 1500 do najdražji modeli 4000 lumnov. Druga skupina spada pod domače kino, namenjena predvsem domači uporabi, gledanje filmov, katere pomembna lastnost pa je kontrastno razmerje, svetlobni tok pa ne igra tako velike vloge oziroma je celo bolje, da je le-ta manjši. Preizkušanje projektorjev je kar precej zahteven projekt. Vsak projektor smo izmerili njegovo svetilnost ter kontrastno razmerje. Za svetilnost smo uporabili projeciranje bele slike, na kateri smo izmerili 9 točk in vzeli povprečje izmerjenih podatkov, ki nam daje maksimalno svetlobni tok. Tudi kontrastno razmerje smo se odločili izmeriti, pri katerem smo uporabili ANSI sliko, to pomeni šahovnica, ki ima po 8 črnih in 8 belih kvadratkov. Glavna lastnost kontrasta je ta, da dobimo podatek med razliko med temno in svetlo sliko. Proizvajalci te podatke velikokrat zasolijo, saj ne uporabljajo ANSI testov, temveč full on-off testov, kar pomeni samo črno, samo belo sliko, ter pri umetnih okoljih, kar pomeni povsem zatemnjen prostor, brez odboja. Ogromen vpliv igra tudi odboj bele stene, saj se pri tem kontrast slike bistveno zmanjša, kar pa pri domačem kinu kar veliko pomeni. Kje se to najbolj pozna? Najbolj se pozna pri gledanju temačih filmov, saj se pri majhnem kontrastnem razmeru temni odtenki zelo slabo poznajo. Kar pomeni, da bomo recimo temen film videli samo črno barvo, tisti odtenki, ki pa veliko pomenijo, pa so očem skriti. Zato je zelo pomembno, da imamo projektor za domači kino v dobro zatemnjenem prostoru ali kupimo projektor, ki ima veliko kontrastno razmerje. Poleg svetlosti in kontrasta smo se na testu osredotočili tudi na samo kakovost slike, ostrino ter barvno pravilnost. Naj omenimo, da obstajate dve vrsti projekcij. Ena, imenovana DLP, deluje na principu odboja preko mikrozrcalc, katera odbijajo izvor svetlobe, ki se preko barvnega kolesca pravilno obarvajo. Barvno kolesce predstavlja največjo slabost takšnih projektorjev, saj se pri njih lahko opazi mavrični efekt, kot ga trenutno lahko vidimo na sliki. Druga tehnologija, sicer starejša, vendar praktično zelo uporabna, pa je preko LCD zaslonov, ki so praviloma trije za vsako osnovno baro posebej. Takšna tehnologija nam pripomore k večji živahnosti baru, slabost LCD projektorjev pa je pač sama velikost teh projektorjev, manjše kontrastno razmerje, ter slabšo prikazovanje temnejših oziroma črnih odtenkov. Nenazadnje je pa slabost LCD projektor tudi krajša življenjska doba, saj slika s časoma zgubi na svoji kontrastnosti. Seveda poglavitno vlogo pri projektorjih igra tudi žarnica, ki ima seveda omejeno število delovnih ur. Ta številka se giblje okoli 3000 ur in ogromno ljudi misli, da je to krepko malo, saj ima v glavi vedno visoko ceno žarnice, ki se giblje tudi v vrednosti 400 evrov. Ta podatek je seveda zavajajoč, saj statistično gledano, če si ogledamo vsak dan po en film, bo žarnica trajala celih 5 let, kar pa pomeni, da bo po takem času projektor že skoraj da zastarel in se nam o izrabi žarnice skoraj da ni treba bati. Več o tem pa si lahko ogledate v zdajšnji številki Monitor. Monitor TV.